Gledate informativno oddajo 7, ki jo vodi Tomaž Petek. Spoštovani gledalci, cenjene gledalke, dobrodošli v novem letu in informativni oddaji 7. Nocoj si bomo ogledali, kaj se je dogajalo ob koncu leta in kako so ga ljudje preživeli. Najprej pa novica iz regionalne razvojne agencije. Regionalna razvojna agencija je uspešno kandidirala na septembrskem roku programa Evropa za državljane, sklop Mreža mest. Gre za projekt, ki se s partnerji iz Slovenije, Makedonije, Črne gore, Kosova, Grčije in Cipra, Poljske in ne nazadnje tudi Italije osredotoča na aktivno državljanstvo, medkulturni dialog in pozitivne ter negativne posledice migracij. Skozi zgodbe migrantov, ki bodo približali dejanske zgodbe posameznikov ter kulinariko različnih kulturnih sredin, bo projekt živel od začetka leta 2019 do decembra 2020. Nekaj poudarkov projekta nam je namenila vodja projekta Lucija Štaut. Gre za razpis Evropa za državljane, sklop Mreža mest, kjer je glavni cilj pravzaprav povezovanje vseh evropskih državljanov okrog neke teme. Dobili smo pa sredstva v višini 141.120 evrov. Ta sredstva se bodo porazdelila še med ostale projektne partnerje. Sredstva pa so namenjena tako organizaciji študijskih obiskov, stroškov dela. Naš cilj pa je seveda, da čim več tega denarja ostane tudi organizacijam v lokalnem okolju. Projekt traja 2 leti, od 1. januarja 2019 pa do 31. decembra 2020. V Zagorju ob Savi se je v zadnjih dneh leta 2018 odvijalo kar nekaj glasbenih dogodkov. V soboto so nastopili Zagorski oktet in Perpetuum Jazzile v polni športni dvorani. Nato je sledila nedelja z učiteljicami in Janom Plestenjakom. Silvestrovo je nato zaokrožila Tanja Žagar, ki je skupaj z županom Matjažem Švaganom nazdravila zbrani množici. Z našo kamero smo posneli dogajanje na koncertu Jana Plestenjaka in učiteljic. Več o večeru pa v prispevku naše sodelavke Neli Bečirovič. V občini Zagorje ob Savi so se na veseli december dobro pripravili. Mesto ni bilo le praznično okrašeno in čarobno navzven, ampak je posedovalo tudi tisti najpomembnejši delček tega meseca v letu. Praznično vzdušje množic in utrip samega mestnega jedra. Kot smo že omenili v prispevkih, se je na mestni ploščadi odvijalo Zagorje pod Smrekco s kulinaričnimi poslasticami za vse gurmane. Društvo prijateljev mladine Zagorje je skrbelo za prireditve v času šolskih počitnic. Sam vrhunec prazničnega decembrskega vzdušja pa sta predstavljali zadnji 2 decembrski noči in dogajanje pred gasilskim domom v Zagorju. 30. decembra so nastopile simpatične učiteljice in dodobra ogrele množico razposajenih občanov in občank. Prišli pa so tudi obiskovalci iz drugih občin, ki so pričakovali zvezdo večera Jana Plestenjaka. Ob njegovem nastopu se je množica ljudi zlila v en glas in prepevala tako stare, kot tudi novejše hite in balade. Na prireditvi ni manjkal niti župan občine Matjaž Švagan, ki je pevca prav prijateljsko pozdravil in ga nagovoril. Mi pa smo Jana ujeli v zakulisju, kjer nam je zaupal nekaj o preteklem letu in povedal, kako zelo rad se vrača k nam. Nam lahko s 3 besedami povzamete leto 2018? S 3 besedami pa ne bom mogel. Nov album, rekord Stožic in ogromno koncertov. Torej je za vami uspešno leto. Zanima pa me, kakšno bo leto 2019 oziroma kaj si zanj želite in kakšni so načrti? 2019 imam 30 koncertov, moja turneja se nadaljuje in potem še v marcu 2020, do marca 2020.
nove pesmi bojo prišle ven. Moji načrti so pa, da bi mi bilo to, kar delam, čim manj pomembno v življenju, ker se mi zdi, da starejši kot si, se zavedaš, da tudi če je neverjetno uspešna karijera, da to ni najpomembnejše v življenju. Pa mogoče voščilo za naše gledalke in gledalce? Vedno rad pridem v Zagorje, vedno rad pridem v vaše kraje. Kot ste videli, sem z vašim županom star prijatelj in malo ljudi sem srečal, toliko srčnih in mene politika načeloma res ne zanima in sem zavrnil že 100 kampanji. Velik denarja sem zgubil, ker nisem hotel nikdar sprejeti raznih kampanj državnih. Ampak vmes v politiki so ljudje, ki imajo radi svoj kraj in so srcem zraven in niso samo kalkulatori in dihajo s krajem. In se mi zdi, da vedno, ko prijem na oder, se to čuti pri ljudeh in da je ta neka srčnost. In ne bom nikdar pozabil, kako mi je rekel Coto, moj kitarist, je videl enega knapa, je videl starega 65, ogromen, z brado, pravi un dec, z debelimi prsti, je rekel Jan, bilo je 6000 ljudi in on te je gledal nepremično in ker prišla ona Sanja v Ljubljani, so mu solze tekle dol. In kako lahko emocija, kako je to dokaz, da emocija se dotakne ljudi, ne glede, kaj delajo, kje so. In tukaj sem, ki pridem, vedno to začutim. In verjetno v nobenem kraju še nisem bil tokrat, kad v Zagorju in mi je lepo. Če mi ne bilo lepo, ne prišel. Tretji januar smo izkoristili za pogled v preteklo leto in na želje, ki so našim gledalcem blizu. V Zagorju smo se ustavili pred trgovskim centrom, kjer smo nekaj naključnih Zagorjanov povprašali, kaj je po njihovem zaznamovalo leto 2018 in kaj si v novem letu obetajo. Mislim, da je bilo kar uspešno. Dobil sem tudi priznanje za prepoščaka in tudi zdravje bi jo služilo. Ja, super. Če bi bilo vsako leto takšno, upajmo, da bo tudi letošnje. Najbolj presenetilo pozitivno dogajanje v Zagorju, v Zasavju. Dost pestro napram preteklih let. Najbolj užalostilo. Brez zime smo bili spet. December je bil spet dokaj topo, brez snega. To je bila najbolj kritika, mi rekel, vremena. Ja, najbolj mi je pomenil to osebno zadovoljstvo, ne? Ker to mi je res pomenil zelo veliko, ne? Bolj sem postala bolj samozavestna, ugotovila sem, da sem na pravi poti in da moram s to potjo tudi nadaljevati v leto 2019. Ali vse se že začelo, ne? V tem letu moram s tem stvarmi naprej nadaljevati, ne? Ker sem začela in upam, da bom uspelo še več delati na sebi, tako da bom še bolj osebno rasla. To so volitve, otroci so šli za sebe, ščerka kupila stanovanje, jaz avto drug nabavo, tako da je bilo kar pestro pa lepo, zanimljivo, kar se tiče mojih osebnih stvari. Zdaj pa, kar se tiče politike, te volitve, pa te obljube, kar se nam obljubljalo, zdaj bomo videli v tem letu, če bo res to, kar je. Kaj pa pričakujete od letošnjega leta? Ja, da bi bilo še bolj, kot je, ne? Čim bolj napredek, Zagorje in vsega tega, ne? To je to. Se mi zdi, da za Zagorsko dolino bi bilo zelo potrebno neko veliko tovarno za zaposlitev, da bo čim manj domačinov se vozilo na delo v druge kraje. Težko povedati, jaz upam, da se bo cela zadeva glede političnega nivoja malo umirila, malo bolj konkretno usmerila, ne sam floskole. Glede osebnega ali pa, da rečemo, bolj zabavnega, ne tako političnega, pa upam, da se bo nadaljevalo dobro delo, da bomo stopali v boljše pogoje
boljše sodelovanje in predvsem, da smo lušni imeli. Mislim, da je občina sedaj za kot Zagorje zelo lepo. Zelo lepo, meni zelo všeč, rada sem v Zagorji. Mislim pa, da bi mogla bolj na vaseh zdaj narediti, da se bi mogle ceste obnoviti, da bi mladi ostali na vaseh, da se ne bi vase tako praznile. Ne? S tem pa najprej v prvi vrsti asfaltirati ceste, ker veliko cest je neasfaltiranih. Žalostno, ampak resnično, s tem bojo ostali mladi doma, če ne se bo izseljevali. Pa mislim, da bo tako, ker 2018, edino, kar želim tudi vsem drugim v tem leti, veliko zdravja pa sreče, drugo je vse se dobi. Kakor pravijo nekateri, vse drugo dobiš pri Kinezih. V Trbovljah pa sta veter in hladno vreme očitno pregnala občane, saj so bile ulice skoraj da povsem prazne. Vseeno nam je uspelo ujeti nekaj Trboveljčanov, ki so nam zaupali. Meni je pač najbolj zaznamoval rojenje mojega sina, zdaj je pač trenutno 3 mesece star in jo, to je bil za mene, ne vem, glavni dogodek, ne, v 2018 pač. Ja, za mene je bilo pa nasplošno tako leto, ki ga ne bi se rad spomnil, zdaj, ker mi je tudi soproga umrla februarja in pa jaz sem tukaj v Trbovlje na novo sva prišla pred 2 leti, tako da sem jaz v bistvu neznanec tukaj. Ne. Sej že, poznamo se. Drugač pa, ker se splošno tiče, sem pa kar v redu zadovoljen z letom. Izvolite nove trbovske županje, je v redu ženska, vse drugo je nekje. Kaj pa vas osebno najbolj razveselilo? Kaj si meni najbolj razveselilo? Sem ženil sina. To me najbolj sem bil vesel. Pozdravljaj! Kakšna so pa vaša pričakovanja za leto 2019, kar se tiče občine Trbovlje, mogoče ga vaša osebna pričakovanja? Ja, za občino Trbovlje zdaj ne moram glih veliko povedati, ker živim v tujin že nekaj cajta, ne? Pa ne spremljam nekaj veliko. Ne? Osebna pričakovanja pa itak pač zdravje, pa vse da ostane tako, kot je. Ne? Drugač pa za občino vidim, da gre malo ne boljš, pa tu na vse skupi. Tako da upam, da so še bolj razvijali, ne pa to. Nečke lušnega, ker smo vsi rati ali nekak čudni ljudje na tem svetu. In ne pričakujem kaj posebnega. Da bo kot prejšnjo leto pa... Drugega pa ne vem povedati, ker kar slišiš vseh koncev, se ta ne gre na boljš. Je nekak, kak bi rekel, tmurno, ne, podovač. Ja, tako kot vsako leto. Čim več zdravja, sreče in ne, pa veliko prijateljev, pa veliko, da se družimo. Mislim, da jaz šele strnujem te vtise Trbovlje. Ne? Tisti stari časi sem slišal, da so zelo slabi, da so ti to novi časi zelo dobri. Ne? In da je čist drugačno življenje, kot se je včasih živelo tukaj, ki je to rudarsko mesto bilo. In je bilo, pravijo, da je bilo zastrupeno v bistvu. Ne? Pa ni tako danes, recimo vidim, da se da lepo živeti v Trbovljah. Ne? Televizija ETV vam v letu 2019 pripravlja nekaj novosti. Poleg tega pa bomo oddaje, ki ste jih sprejeli za svoje, še naprej skrbno pripravljali in jih nadgrajevali. Prvo novost ste lahko premierno videli v četrtek zvečer. Prvi četrtki v mesecu bodo od zdaj namenjeni mesečni pogovorni oddaji Povabilo na čaj. V njej boste letos pobliže spoznali 12 zanimivih in znanih gostov. Najprej smo na čaj povabili lastnika podjetja EVJ Elektroprom in naše televizije Janeza Vidmarja. Ja, včasih sem rekel, ko me je kdo vprašal, pa lahko na dopust greš. Ne, res nisem mogoče 2 tedna, da smo hodili na dopust, ampak sorazmerno z lahkoto sem izklopil podjetje. Ne. Tako, in sem na dopustu ravno tako kot danes, z veseljem in z lahkoto izklopim, ko grem iz podjetja. Seveda, veliko veselje mi je danes kmetija Vežnica, se imenuje, in tam tudi briko pridelujemo od ekoloških
kmetijstvo v ekološki smeri. Ne. Oddaje bomo vodili Nina Novak, Aleksandra Mauretič, Stanislava Radunovič in Tomaž Petek. Ob skodelici tople pijače smo že v decembru in bomo še naprej sprejemali župane. Župan na obisku in županja na obisku bosta oddaji, ki bosta sledili dinamiki dogajanja v okoliških občinah. Vaše mesto je znano tudi po konkurentovanju in kmalu bo to februar se bliža, kaj ne? In zelo radi pridejo tja iz Zasavja in od drugod. Ja, želimo ta del, se pravi, pustnega karnevala nadaljevati, ki ima res bogato tradicijo. Tam že od 1847. leta, tako je pisalo v Blajvesovih novicah, ga nadgraditi tudi, se pravi, še z dodatnimi, breko, zanimivostmi. Zadnji ponedeljki v mesecu pa bodo še naprej zgodovinski. Ljubiteljski zgodovinar in naš sodelavec Goran Ajtič nam bo predstavil še veliko zanimivih zgodovinskih tematik in osebnosti. Prvi torkovi večeri ostajajo džezovski. Oddaja Džez z Nino pa nadaljuje svojo pot k večji prepoznavnosti omenjene glasbene zvrsti in njihovih izvajalcev. There should be a boy for every single girl. Skok v šport je tedenska oddaja, ki vas bo še naprej spremljala ob ponedeljkovih večerih. Vsakič pa bo David Buovski postregal z zanimivim športnim gostom. Na torkova jutra se še naprej zbujamo skupaj v Mirici dobrega. Preplet gostov in kuharskih mojstrov, zraven pa še športne novice, vam bova še naprej v vaše dnevne sobe prinašala Pia, Lana in Tomaž. Ob sredah zvečer ste lepo sprejeli narodno-zabavno oddajo v živo skupaj po domače, ki se bo na naše zaslone vrnila 6. februarja. Tudi takrat bo z vami Maruša Kozman z glasbenimi gosti. Informativna oddaja 7 pa je stalnica naše tedenske produkcije. Pri njenem nastajanju sodeluje celotna ekipa ETV. Predvajali bomo tudi posnetke prireditev lastne produkcije in tujih produkcij, s katerimi sodelujemo. S tem se za ta teden poslavljamo. Zahvaljujemo se vam za družbo in vam želimo prijeten večer.